Branko, a ti veš, da še nikoli nisem vozil vojaškega tama 5 takrat? Ne vem, kako ne vem. Ja no, danes sem pa vozila z njim. V Mariboru so po drugi svetovni vojni začeli proizvajati tovornjake Pionir po licenci češke Prage. Z bencinskim motorjem in nosilnostjo do 3,5 tone so bili v začetku 50. let 20. stoletja zastareli in premajhni. Leta 1957 so predstavniki Tama podpisali pogodbo s KHD-jem za model 4500, nosilnost v kilogramih, ki ga je poganjal sodoben, trpežen in varčen dizelski motor. Ta tovornjak je eden tistih, ki so obnovili v vojni porušeno Jugoslavijo. Leta 1966 so v prospektu predstavili model 5000, katerega nosilnost so z manjšimi spremembami podvozja in transmisij povečali za 500 kg. Močnejše vzmeti, nov menjalnik, močnejša pogonska prema in večji rezervoar. Izdelovali so ga v več variantah, s pogonom na 2 ali 4 kolesa, z 2 medosnima razdaljama in z različnimi nadgradnjami. Model 5000 je bil izjemno priljubljen v jugoslovanski ljudski armadi in predstavljal njeno transportno hrbtenico. Skoraj vsak vojaški voznik tja do konca 80. let ima doma kakšno fotografijo v tem tovornjaku. Z njim so vozili tako lokalno, kot tudi na daljše razdalje. A njihov čas je 70 leti minil in danes jih praktično ni najti, saj je večina teh tovornjakov žalostno končala. K sreči so jih nekaj rešili ljubitelji in tale, ki ga skrbno neguje Marjan Berg iz Rogaške Slatine, je eden izmed slednjih. Leta 1968 izdelan tovornjak je bil že v osnovi odlično ohranjen in je prevozil vsega dobrih 30.000 km. Ko je ta model Slovenska vojska izločila iz oborožitve, ga je kupil ljubitelj starodobnikov Branko Križan iz Svetega Jurija ob Ščavnici, ki ga je temeljito obnovil. Tovorni zaboj in kabino je odstranil šasije in nekaj malega varil, predvsem pa vse očistil in na novo pobarval. Največjega posega je bil deležen rezervoar za gorivo, ki je prerjavel, zato so zamenjali velik del pločevine. Pri motorju in transmisijah so ob čiščenju opravili še servis. Nič drugega ni bilo potrebno. Lesonitne notranje obloge so bile večinoma dobro ohranjene, le tiste na vratih je zamenjal in ročno izvrtal luknjice v njih. Križan je poskrbel, da vse, vključno z vitlom na prednjem odbijaču, brezhibno deluje. Tega poganja odgon na menjalniku, komande pa so tudi na zunanji strani. Takšne zadeve, kot je vitlo, je treba preizkusiti. Če ne drugače, vsaj na parkirišču, in smo storili tako. Po obnovi je tovornjak tudi na pogled lep. Branko je bil z rezultatom zadovoljen, ampak zaradi pomanjkanja prostora se je odločil starega vojaka prodati. Tu v zgodbo vstopi Marjan Berg, ki je že dlje iskal starodobnega Tama. Zlahka se je odločil za model 5000, saj je s takšnim njega dni vozil njegov oče. Tudi Marjan je dobro leto služil kruh z vrtenjem volana tovornjaka, poleg tega pa je še gasilec, voznik, seveda. Z Brankom sva se takoj po Marjanovem uvodu lotila fotografiranja in snemanja vseh podrobnosti.
Ja, A bo šel beg, da... ja, bom. Sam da te posnamem. Med služenjem vojaškega roka Marjanu ni uspelo priti med voznike, zato pa sedaj uživa v odlično obnovljenem vozilu. Tudi tovorni prostor, ki lahko služi za prevoz oseb, je takšen, kakor so ga izdelali v Tamu. Marjan se je prvič peljal pod ponjavo in povedal, da je sedenje na leseni klopi manj neudobno, kakor je pričakoval. Že pred našim srečanjem je lastnik opozoril, da se v dežju niti slučajno ne bomo vozili in da blato absolutno odpade. Ko sva tovornjaka videla, nama je bilo jasno zakaj. Škoda bi ga bilo umazati. Zato smo se najprej vozili po asfaltu. Prvi krog je odpeljal Marjan, jaz pa sem pozorno gledal, če ima tam kakšne posebnosti. Vmes je padlo nekaj dežnih kapelj, a smo se vsi pretvarjali, da jih nismo opazili. Konec 60-ih let je bilo 85 konjskih moči dovolj za 9 ton skupne mase. Vozili smo se s praznim, tako da je bil dovolj živahen. S 5 dodatnimi tonami bi bilo vsekakor drugače. Po nekaj kilometrih mi je lastnik prepustil volan, kar sem sprejel z največjim veseljem. Čeprav ni sinhroniziran, je menjalnik vozniku prijazen. Le pravo mero vmesnega plina mora izbrati, da gre brez škrtanja. To so pa stari ZF menjalniki. Je razlika, se lep šalta kot novejši. Občutek v kabini je takšen, kakor da bi sedel v novem vozilu. No, zdaj pa doživljam to, kar v vojski nisem. Želel sem si postati šofer, ampak mi ni uspelo. Res bi bilo fajn, če bi mi bilo. Super. Dekle bi se moral šaltati. Marjan se je, sicer ne z največjim navdušenjem, le dal pregovoriti in je s Tamom zapeljal z asfalta. Ne v blato, ki se ga takšen terenski stroj ne ustraši, ampak vsaj na dokaj zahteven makadam. Reduktor smo malce vključili, čeprav to ne bi bilo potrebno. Marjan je pokazal, da je to mogoče storiti, ne da bi vozilo ustavil. Diferencialne zapore se nismo dotikali. Ta je namenjena zahtevnejšim vožnjam.
Prava dovolej. Ja, to tudi, ja, od šefa, ja. Sve, ja. Moram zdaj tak, da naš je kapetan. Ja, nekaj takega. Na koncu je Marjan priznal, da se je zelo zabaval. Tudi dela ne bo imel preveč, saj je umazal samo gumo. Naj počasi zaključim. Kar nekaj tamov sem že vozil in tale je prav gotovo eden boljših. Prepričan sem, da v Marjanovih rokah tudi po desetletju ali dveh ne bo prav nič slabši. Pa srečno s tamom, Marjan.